znamka je ena veliko bolj neka čustvena naveza na delo, ki ga sproduciraš in na zgodbo v bistvu, ki jo ustvarjaš. Najboljše storytelling je tisti, ki je najbolj relevanten tvoji publiki. Na začetku narediš in razumeš svojo publiko in si ustvariš to neko prvotno zgodbo, ki jo hočeš povedati. Najbolj pomembna stvar pri znamki je pa konsistenca komunikacije. Pa zakaj je tvoj produkt, tvoja storitev prava za njega, iz kje izhajaš, kaj je tvoj začetek in v bistvu kaj je tvoj cilj in vizija. Ne? Znamka in produkt mora služiti tvojemu kupcu, ne toliko tebi. Veliko boljše, da imaš 100 fanov, ki bojo kupili vse, kar boš izdal, kot da imaš 10,000 followerjev, ki jim je dosti vse en zate. Slow branding, počasno komuniciranje, dolgi rok se najbolj splača, ker v bistvu si ustvarjaš bazo fanov. Dober marketing je takrat, ko je skladen z znamko. Ne? Znamka je to, kar je tvoja publika. In zato res težko izhajaš iz samega sebe. Hej, hvala, da si z nami. Če te naše vsebine zanimajo, potem predlagam, da se čim prej naročiš na naš kanal. Gumb najdeš tukaj. Ali pa mogoče tukaj? Ali pa tukaj? No ja, gumb boš sigurno najdel sam. Nam pa vsak nov naročnik pride prav, zato da lažje ustvarjamo nove in še bolj zanimive ideje. Hvala ti. Tamir živijo, hvala, da si danes z nami. Mi da bo danes govorila o brandingu, v bistvu kako postaviti blagovno znamko, kako jo narediti uspešno, prepoznavno. Pa mogoče eno tako čist uvodno vprašanje, kaj bi ti rekel, kaj v bistvu sploh je branding? Ne? Največkrat ljudje pomislimo na logotip, ampak je to res vse, a je še kaj drugega tukaj zadnji? Ja, Ana, hvala, da sem lahko tukaj. Najlepša hvala za povabilo, mi je v čast. Ja, torej, velikrat branding pa znamko ljudje zamenjajo, oziroma dajo veliko fokusa na logotip, na samo neko hitro vizualno podobo, ne razumejo pa v bistvu, da znamka je to, kar ljudstvo misli o tebi. Kar v bistvu publika, kar community, kar tvoji sledilci, fani si mislijo o tebi in kako oni razumejo tvojo zgodbo. Tako da znamka je ena veliko bolj neka čustvena naveza na delo, ki ga sproduciraš in na zgodbo v bistvu, ki jo ustvarjaš. To je zanimivo. Kam pa pol v bistvu uvrščamo pa te grafične elemente? Ne? V bistvu so na nek način nujno prisotni. Kako bi rekel, a so nek začetek, neka sredina, kam bi jih uvrstil? Grafični elementi so v bistvu orodje za to, da oseba prepozna oziroma da se spozna s tvojo znamko. Najbolj pomemben se mi zdi pri ustvarjanju znamke je to, da na začetku narediš in razumeš svojo publiko in si ustvariš to neko prvotno zgodbo, ki jo hočeš povedati. Torej, če želiš imeti zabavno znamko, mora to tudi odražati grafična podoba. Če hočeš imeti bolj neko resno znamko, bi tudi mogla odražati grafična podoba. Torej, tukaj govorimo o barvah, govorimo o linijah, in avtomatično v bistvu je to samo nek moj job je v bistvu vseeno, da I judge books by their covers, ne? Je poskrbeti, da ovoj zajema to, kar bo potem vsebina. Ne? Tako da znamka je cela knjiga, ne? Grafična podoba je pa v bistvu samo ta ovoj knjige. Tako da tista vsebina, platnica, ja, tako. Vsebina pa je v bistvu in celotno ta knjiga je potem to, kar dejansko je brand. In v bistvu to vsebino mora nekak podjetnik, ki zgradi znamko, pa recimo, da mu ti pomagaš, mora nekak že prinesti s sabo, ne? A bi mi mogoče lahko dal par korakov, par primerov, kaj so te neke tipična vprašanja ali pa informacije, ki jih ti rabiš, da res ustvariš dobro platnico? Ja, ok, pa če gre samo nazaj na hitro na znamko, ok, znamka je torej ima logotip, tudi logotip velikrat ljudje zamenjajo, imamo logo mark, ne, to je ponovno ta ikona, pa imaš potem logotype, ki je potem tipografski, in pa potem imamo tipografije, ki jih delimo, pa barve, ne. Pa potem velikrat še povzajemo tle noter neko vizijo, misijo, raziskavo publike, ampak da pa lahko pridemo sploh do tega, je pa vsaj mi smo naredili en tako delavnica, workshop, ki jo je lahko ljudje, mogoče lahko nekam link dava pol, lahko naredijo tudi sami, kjer v bistvu probamo odkriti ta DNK znamke.
In to odkriješ pa na tak način, da si postaviš spektre. Ne, da pač rečeš, ok, a smo res zabavni. Nekje smo nazaj na tem spektru. A smo tradicionalni, a smo mogoče malo progresivni. Ne? Oziroma, če gledamo neke vizualne reference, a smo tak stil fotografije, a smo mi tak stil fotografije, ne? Malo bolj vintage, ali mogoče malo bolj modern, malo bolj simplističen, malo bolj minimalističen. Ne? In kaj enkrat daš vse to skupaj, pridobiš en zelo unikaten DNK te svoje znamke, pa v bistvu zelo en unikaten način, da ugotoviš, pa lahko potem komuniciraš ali to z dizajnerji, ali to z nekim animatorji, oziroma pač ekipo, kaj ti morajo ustvariti in kakšen logotip in ta orodja, oziroma ta pač platnica mora biti zato, da to vso vsebino, in ta vsebina so pač vse ti elementi, kako pa to komunicirati in da bo to v bistvu podpiralo to. No? Se pravi, v bistvu, če te malo povzamem, najprej se moramo mi podjetniki sami sabo malo usesti, pa se vprašati, kdo smo mi kot podjetniki, pa kdo je naše podjetje, pa kaj počne, pa kakšno je. Ne? To je mogoče eno tako vprašanje, ki ga zanemarjamo. Ne? Se mi zdi, da vsi razmišljamo, ko ustanovimo podjetje, koliko prihodkov, kakšne stranke, mogoče kdo je naša ciljna stranka, pa že tukaj malo pešamo, ne? Včasih je sam daj projekt, pa je že v redu, ne? Ampak kakšni smo kot podjetje, je pa nekaj, kar nam v bistvu zmanjka. A bi mogoče rekel, da je to, da tečemo direkt teh dizajnerjev, pa rečemo v neki nam naštimi, da je to ena izmed takih napak pri grajenju blagovne znamke? Definitivno, če dizajner ne ve, kakšno zgodbo hočeš komunicirati in kaj je tisti tvoj cilj. Sigurno, pač prva stvar, ki moramo narediti, pa sami pri sebi ugotoviti, kaj želimo, najboljše, da si to napišemo, ker toliko je nekih vizualnih impulzov na dnevni bazi, da zelo hitro hočemo vsak dan to znamko malo prilagoditi. In najbolj pomembna stvar pri znamki je pa pač konsistenca komunikacije. Ne? To meni, da res stalno komuniciraš neko zgodbo in nek stil estetike. Zdaj, če je to logotip, pač stalno komuniciraš ta svoj logotip, svojo misijo, svojo zgodbo, ker če je ne, sploh zato, ker pač želiš ustvariti neko publiko, pa hočeš, da si ljudje to sporočilo zapomnejo, bojo drugače to pozabili in v bistvu pač zgubiš ta svoj element te znamke in zgodbe. Ne? V bistvu ni to, kar iščeš. Tako. V bistvu večkrat si omenil zdaj zgodbo, ne? Pa treba se še tega dotakniti. Tako imenovan storytelling, ne? Taka malo bolj znana beseda, kam pa to paše v okvir blagovne znamke? Zelo pomemben pri zgodbi je, da spet, če se gremo nazaj, ugotoviš, kaj je pač tista vrednost, ki jo hočeš dati svojemu kupcu, svoji publiki. In kaj je tisto unikatno sporočilo. Kar kupca zanima, je, kako si prišel do tega, kaj tudi on ima od tega in zakaj pač bi on, kako se lahko on s tem poistoveti. Kar je pa pomembno, je pa veliko ljudi probajo vse naenkrat skomunicirati, oziroma vse naenkrat samo enkrat skomunicirajo, namesto da bi res počasi izobrazili stranko o tem. Jaz izhajam tudi iz marketinga in če gledamo nek ta osnovan marketinški lijak, imaš neko prepoznavnost, ki jo probaš ustvariti interes, ampak potem imaš pa tudi fazo pač izobraževanja. Ne? In v tej fazi izobraževanja res pač probaš kupcu razložiti svojo zgodbo, svoje vrednote, razložiti, zakaj sta si podobna, zakaj je tvoj produkt, tvoja storitev prava za njega, iz kje izhajaš, kaj je tvoj začetek in v bistvu kaj je tvoj cilj in vizija. V bistvu na nek način ta faza izobraževanja je tam, kjer mi našim kupcem, potencialnim, tistim, ki jih še iščemo, pa tudi tistim, ki jih že imamo konec koncev, da bojo najbrž ostali z nami dlje časa, povemo, kakšni smo. Ne? To je tisto, kar smo se na začetku pogovarjali. Tako. In tle je ta del, ki je pač zgodba res najbolj pomembna. Ljudje obožujemo zgodbe. In poskrbeti moramo, da zgodba ima pač začetek, pa neko vsebino, pa pač nek konec, ampak zdi se, da je pomembno, da pač to stalno komuniciramo, da lahko razumejo, da ne pridejo nekje vmes,
in ne razumejo, da nima ne konca, ne kraja, ampak da pač lahko celostno zadevo pogledajo in v bistvu pač se z njo poistovetijo. Eno vprašanje pa mogoče, ne vem, a je to ta prava smer ali ne, ampak zdaj mi je padla na pamet Coca-Cola, kakor en pač znan brand, ne, ampak se mi zdi, da mogoče, a so oni taki mojstri tega storytellinga, ne, ker se mi zdi, da že leta in leta gledamo reklame za Coca-Colo, ki v bistvu niso neka tipična reklama, ne, ampak so v bistvu neka zgodba, ne, neka družina za mizo in pač slučajno tam neko kotu včepi neka Coca-Cola, ne, pa njihove znane božične reklame, ne, ki so tudi v bistvu neka božična zgodba, neka čarobnost, ne, pa je v bistvu Coca-Cola nekako samo zraven. A je to en tak primer storytellinga? Ja, super primer pač v bistvu konsistence storytellinga. Zelo jasno razumejo svojo publiko, zelo jasno razumejo v bistvu pač in probajo ustvariti nek emocionalni odziv, ne. Igrajo na te neke vsakdanje zgodbe, s katerimi se lahko poistovetimo. Na koncu dneva pač najboljši pač storytelling je tisti, ki je najbolj relevanten tvoji publiki. Zato tudi imaš čist drugačen storytelling za mogoče nek nizkocenoven produkt, pa nek malo višji rang, oziroma za pač produkt je mogoče namenjen res profesionalnim športnikom, ne, zato ker njihov vsakdan je čist drugačen kot naš. Sigurno, ja. In pač probaš na te neke relevantne momente v njihovem vsakdnevu igrati in probaš pač njim razložiti, kje je za tista vrednost, ki ima tvoj produkt storitev za njih. Ne. A mora pa v bistvu stopiti mogoče ne en korak naprej, ampak še en korak nazaj, ne? Da v bistvu ne samo, da moramo mi skomunicirati, kakšni smo, ampak moramo tudi zelo dobro vedeti, komu to komuniciramo. Ne? Kdo je tista naša idealna stranka mogoče? Oziroma skupina, ne ciljamo na enega, ampak pa v bistvu malo povzemam, se bo marsikaj še jaz naučila, ne? Ampak rečemo, imamo neko idealno stranko, ki komuniciramo, in pa neke naše vsebine, kaj smo mi. Yep. Ampak, ne, kaj smo mi pa določajo naše vrednote, še kaj? In tle je res pomembno, da v bistvu znamka mogoče niti ni to, kaj si ti, ne? In velikrat mogoče kakšen ustanovitelj preveč igra na to, kaj ustanovitelju všeč. Če mu je všeč modra, da potem modro implementira v znamko, ne? Dejstvo je pa, da mogoče publiki pa to ne paše, oziroma ni to pač ta prava barva, ali pa mogoče ta prav stil, ali pa tudi pač govorimo pa še o tonu govora, ne, nagovarjanja publike. Res je pomembno, da pač tudi, kot si dobro rekla, gremo na koga nagovarjamo in se fokusiramo na to in pač probamo njim služiti. Ne, ker znamka in produkt mora služiti tvojemu kupcu, ne tok tebi. Ne. Ti boš potem imel tega, da pač boš imel uspeh, ampak dejstvo je, da res moramo pri znamki dati nek ta osebne želje malo na stran, pa gledati res na publiko, pa na zgodbo, ki pravimo povedati. Ja, eno izmed mojih vprašanj je bilo sicer, kaj bi rekel, da so neke tipične napake pri grajenju znamke, pa se mi zdi, da smo v bistvu zdaj po pomoti na eno naletela, ne? In to je mogoče to, da se res preveč fokusiramo na se kot ustanovitelj, pa kaj je nam všeč, pa ne vem, katere barve, pa kakšen način, pozabljamo pa na naše kupce. Ja. To, potem, kot so rekli, velikrat ni konsistence, velikrat pač imaš neke osebne impulze. Ena večjih napak tudi je pač v bistvu mislim, da velikrat ljudje ne razumejo, koliko ene vrednosti lahko doprineseš, če pač na začetku si res dobre stvari zastaviš. In mogoče investiraš v bodisi content ali pa spletna stran ali pa to, in pač veliko ljudje mogoče probajo ta nek korak prehiteti, pa probajo ustvariti ljudem dati neko vrednost, ne zavedajo se pa v bistvu, da morajo ustvariti res dobro orodje, ne, da lahko to naredijo. Ja, da v bistvu se malo vse zaletimo, ne. In v bistvu gremo hitro mimo, ja, nekaj bomo že napisali, zdaj nam bo še ChatGPT malo pomagal, ampak v bistvu pozabljamo pa na ta slog, ki bi ga mogli imeti, ne. Ker v bistvu ti, kar rečeš konsistenca komunikacije, v bistvu najbrž ne misliš sam objavljamo na Facebooku 2-krat na teden, ampak tudi nek slog oziroma način, kako mi komuniciramo, a smo bolj zabavni, a smo resni, a smo...
Ja, mislim, sploh danes, pač, ki vsi gledamo lajke, pa followerje, pa kaj deluje na socialnih omrežjih, hitro pridemo do tega, da probavamo neke trende inkorporirati v svojo znamko. Ne? In mogoče na nek kratki rok, torej neke te kratkoročne cilje dosežeš, ampak na dolgi rok si pa mogoče si lahko naredil škodo. Sploh pri trendih zelo hitro najbolj popularni ratajo tisti mainstream, ki so mogoče lahko malo poceni. Jaz osebno mislim, naša firma se res ukvarja z malo bolj inovativnimi pa luksuznimi znamkami in dobimo velikokrat predloge, da bi pač ustvarjali neke stvari, ki so mogoče malo preveč tem rekel mainstream oziroma pač ne bojo se dobro postarale. Sigurno do neke mere lahko prilagodimo, ampak velikokrat je mogoče bolje, da pač probaš ustvariti, da si ti raj nek trendsetter, oziroma pač probaš res ustvariti content, ki je mogoče unikaten, in oziroma najti tisti trend, ki deluje zate. Ja, da v bistvu v tej poplavi TikTok plesov in vseh ostalih družbenih omrežij. Splošno se je še čist vedno pokazalo, da ta nek slow branding, torej počasno komuniciranje, dolgi rok, se najbolj splača, ker v bistvu si ustvarjaš bazo fanov. Pa, če gledamo za znamke, znamke je toliko močna, ker je pač ta baza fanov. Mogoče dobro vprašanje je, pa če gledaš recimo tale podcast, a bi raj videla, da gleda podcast 10,000 ljudi, ali da gleda 10 tvojih idolov? Definitivno, da gleda 10 mojih idolov, ja. In bo veliko bolj močno, ker bo ti dobiš pač nek od idolov, to vrednost na svetovne prepoznavnosti. In enako je pač pri znamki. Veliko boljše, da imaš 100 fanov, ki bojo kupili vse, kar boš pač izdal, je to produkt ali storitev, kot da imaš 10,000 followerjev, ki pač v bistvu jim je dosti vse in zate pa ne razumejo, spet nazaj ponavljam, zgodba, tvoje vrednote, misijo, pa v bistvu zakaj bi se oni mogli s tem poistovetiti. In potem v bistvu v resnici, kad tako razložiš, branding pa znamčenje, se meni zdi, da v bistvu nekako pridemo do sklepa, da je edini način, na katerega se moramo iti, na dolgi rok. Ampak to pa najbrž prinese tudi nekaj načrtovanja, nekaj razmišljanja, na katerih kanalih se pojaviti. Kako bi ti mogoče nam malo pomagal v tem smislu? Kako se en podjetnik na začetku poti znajde, katere kanale, na kakšen način? Ja, nazaj gre na publiko, torej res ugotoviti, kaj je tvoja publika. Če imaš storitev, in da pač iščeš neke podjetja, sigurno LinkedIn, je pa pač fajn, da imaš vsem pokrite kanale, ker vsem danes pač pogooglamo, in če Instagram in Facebook in stvari nimaš pač porejenih, hitro pride do tega, da pač zgubiš neko vrednost v očeh kupca. Tako da kam pa dati fokus, je pa spet odvisno od tega, pač, kje je tvoja publika. To pomeni, če imaš produkt in si želiš komunicirati neke te aspekte produkta, unikatne prodajne točke, pa probati biti v kontaktu s kupcem, je sigurno Instagram top, zato ker pač lahko delaš preko nekih teh feed postov, veliko bolj konsistenčno, pa veliko na več aspektov, lahko si pač v kontaktu s kupcem, story, messages itd. Ampak istočasno pač mogoče pa je tvoj cilj ustvariti si bralce za newsletter. V tem primeru je pa zelo fajn, da greš mogoče na platformo, da ne ustvarjaš sam platforme, ampak da greš na platformo, kjer pač so tvoji potencialni bralci. In da ne ustvarjaš mogoče nekaj svojega bloga, ki bo zelo težko v poplavi blogov uspel, ampak greš na platforme, ki so bile ustvarjene temu, to meni Medium, Substack, in v bistvu pač objavljaš tam in zelo verjetno boš pač, če boš ustvaril dober material, pridobil si sledilce. Tako da spet nazaj, zelo pomembno je, da ugotoviš, kdo so tvoji kupci, sledilci, kdo si želiš, da je pač tvoja publika, in na podlagi tega pač tudi izbereš platformo. Ja, zdaj mislim, da sva udarila eno tako res rdečo nit, kdo je tvoja publika. A bi mogoče lahko nam namignil ali pa malo pomagal podjetnikom, kakšna vprašanja si zastaviti, ko se sprašuješ, kdo v bistvu sploh je tvoja publika?
Ja, super vprašanje. Torej, zelo pomembno je, da v bistvu ugotovimo, katero prednost pa kako pomaga tvoja storitev ali produkt kupcu. Na podlagi tega že v bistvu zelo dosti hitro ugotoviš, si lahko predstavljaš neko podobo. Dosti hitro si lahko orišemo nekega imaginarnega kupca in zdaj probamo ugotoviti starost, kaj ta oseba dela. Mi ponovadi, ko ustvarjamo neko podobo kupca, ker mogoče damo nekomu ime, rečemo Max, Max je, on je malo bolj kreativna oseba, zato bo mogoče ji všeč naša, ne vem, flaška, ki je malo bolj estetska. On je športna oseba. Mogoče moramo tudi to flašo, ko v bistvu tudi, ko probaš ugotoviti, kdo je tvoj kupec, lahko mogoče produkt temu prilagajaš, pa znamko prilagajaš, ampak on je športna oseba, pa moramo res ugotoviti, kaj bi ta oseba delala na dnevni ravni, zakaj ona živi. In pa, ko ugotoviš to, tudi ugotoviš dosti hitro, kaj je njegova ta neka kupna moč. Je pa velikokrat res, da če že imaš produkt ali pa že imaš storitev, pa ti veš, koliko moraš računati, da lahko ta produkt preživi, mogoče na podlagi tega tudi v bistvu probaš ugotoviti, mislim, se ti že dosti nekako ponudi tvoja target audience, ciljna publika. Pa je pa v bistvu samo bolj na to, da res ugotoviš, glede na znamko, kakšni osebi bo ta znamka všeč. A je to zdaj mogoče neka zelo barvna, pa kričeča znamka, ki bo mogoče všeč neki X osebi, ali je to neka minimalistična, ki bo najbrž všeč nekemu malo bolj modernemu art loverju. In ugotoviti res, kaj ta oseba na dnevni bazi dela, zato ker potem v kakšne platforme uporablja, ker potem res se lahko prilagodiš komunikaciji in tonu za te osebe. Potem v bistvu, recimo, mi, da so si zdaj zamislili na Maxa, prodajamo neke športne flaške, recimo, in v bistvu na podlagi tega razmišljamo, kje je ta Max. A on bere LinkedIn, a se zjutraj usede pa bere RTV novice, ali mogoče se naroči na kakšne novice od kakšnega športnega kluba in v bistvu tako malo študiraš in tam se narišeš. Tako, zdaj so sicer pri marketingu, ampak zato pa znamka, pa marketing gre dosti z roko v roki. Dober marketing je takrat, ko mi temu rečemo brand marketing, kjer v bistvu je skladen z znamko. In res skrbi za to, da ta konsistenčna komunikacija, konsistenčna komunikacija plus, da je tone of voice. Ja, v bistvu podton oziroma način govora, kako komuniciramo. Res prijazen in relevanten našem Maxu. Ja, da bo v bistvu Max, ki nas bo zagledal na, recimo, Facebooku, zastrigel z ušesi, in si rekel, to pa hočem vedeti več. In potem v bistvu zelo zanimivo mi je bilo, ker si omenil, da lahko s tem, ko mi ustvarimo to neko idealno persono, tega našega Maxa in razmišljamo, kakšne barve bi mi bilo všeč, kaj njega nagovori. Hkrati v bistvu, če se zelo na začetku naše podjetniške poti lotimo tega, pa se res prevprašamo, v bistvu tudi lažje določimo cenovno politiko. Ja, absolutno. Tako da v bistvu nam ni treba tako malo čez palcem, tale flaška bo 15 evrov, ampak lahko v bistvu dobimo bolj realne podatke. In gre spet nazaj na to, da znamka je to, kar je tvoja publika misli o tem, oziroma znamka je to, kar je tvoja publika. In zato res težko izhajaš iz samega sebe. Ker če je naši publiki, če si naša publika lahko to prvošč, če ji všeč tak stil, potem se moramo publiki prilagoditi. Seveda, do neke mere lahko postavljaš trende in v vsakem primeru boš ustvaril neko unikatno znamko in svojo zgodbo, ampak res je važno, da daje vrednost publiki, ker če daš neko vrednost, daš tudi dovoljenje, da lahko z njo komuniciraš in da lahko v bistvu ustvarjaš si nek odnos z njo. Da se v bistvu oni poistovetijo na nek način s to tvojo znamko in v bistvu s to tvojo zgodbo. Pa v bistvu že čisto na začetku tega pogovora si omenil še eno stvar, pa sva se dotaknila tudi pri Coca-Coli mal, in sicer čustva. Kako pa misliš, da čustva vplivajo na, ne vem, blagovne znamke, na branding? Kako jih uporabljate mogoče v vašem poklicu? Ja, nasplošno probavaš v bistvu ugotoviti okolje,
spet, če gre nazaj na neko to publiko, okolje, v katerem bo tvoja znamka, v katero bo prišel stik z znamko, ne? Oziroma kakšen emocionalni odziv probaš dobiti od njega. Zelo verjetno, če je to nek zelo corporate znamka, hočeš emocionalno dobiti neko zaupanje. Tle se igraš z barvami, tipografijo, načinom komunikacije, profesionalnim načinom komunikacije. Če da Coca-Cola, ki mora biti neka družinska, malo bolj stvar, zaupljiva, oni se zelo igrajo tudi mogoče s to neko ljubeznijo, ki v bistvu kar povežejo z ljubeznijo do produkta, ali to rdečo, ali to fluidno, zavito linijo, probajo prijeti res nazaj na to, kar so pač prej, na nek njihov vsak dan, zato tudi oni velikrat pokažejo te zgodbe iz vsakega dneva, ki bi se lahko pa z njimi poistovetili, ker delimo neke momente. In to je pa tisto, ki probaš ugotoviti, katere emocije oziroma v katerih situacijah v tem okolju, ki bo znamka mogla služiti tej osebi, probamo komunicirati in temu potem prilagodimo elemente, ki pa pač so del znamke, to pa so pa tipografija, logotip, barve. Ne? A je mogoče tudi način pisanja? Zdaj sicer tukaj že spet malo zaideva v marketing, sigurno, ne? Tone of voice, tako. In dejansko nek način, kako mi govorimo, v resnici tudi predstavlja našo znamko na koncu. Absolutno. Pa še eno pod vprašanje, a si recimo ti kot oseba tudi lahko blagovna znamka? Ja, seveda. Mislim, na koncu dneva vsi smo, naša podoba je nek logotip, naš način govora je v bistvu pač ta naš tone of voice, oziroma način pisanja. Tako da absolutno pač mi zvika tega je samo, da si je znamka res odvisna od tebe in si ti tisti, ki v bistvu pač morajo skrbeti, da si vsak dan lahko konsistent v tem, da pač skrbiš za to zgodbo. Ja, potem v bistvu na nek način ta konsistenca po eni strani pri osebnih znamkah lažja, po drugi strani pa težja, ker moraš v bistvu ti nekako biti ta znamka. Jaz bi rekel, da je težja, zato ker je pač pred znamki, ki je mogoče, ki je podjetje, res ni odvisno od tebe, pa lahko na slab dan mogoče malo stopiš, pa ekipa poskrbi, da tega publika ne opaz, medtem ko pri osebni znamki moraš pa res skrbeti, da vsak dan si nekako enak, oziroma da pač komuniciraš na način, ki ga tvoja publika hoče slišati. Okay. Ja, zveni v bistvu kar naporno, ampak sem pa zdaj v bistvu, se mi zdi ena taka naravna pot, da se dotakneva pa nekoga, ki pa to počne, ne? In to po večini recimo influencerji. Ena taka oblika marketinga spet, ko da že spet malo jadrava, še malo v vode marketinga, ampak kako je pa angažiranje influencerja povezano z brandom? Kako ga zbrati, a se sploh iti to? Kaj si ti misliš o tem? Ja, mislim, influencer so itak na začetku poti sigurno, lahko izhaja iz tega, da si je publiko ustvaril preko tega, da je pač bil tak, kot je, in se je veliko ljudi poistovetilo s tem načinom njegovega komuniciranja. Vprašanje je, če tle mogoče ve, zakaj se so ljudje poistovetili, ampak v vsakem primeru tudi pri teh pilih največji problem velika, da potem, ko odrastejo, mogoče se razidejo s publiko, ker so se spremenili na drugačen način, ki ga publika ni pričakovala. Ampak sigurno pač le ima več aspektov, imaš prisotnost na socialnih omrežjih, pa kako pač dojemajo pa je nek ta prvi stik, ki pridejo na tvoj Instagram profil, katere informacije v bistvu sporočaš, kje si vse prisoten. Se pa zdi, da danes so ljudje vse bolj zavedni, kako izpadejo na socialnih omrežjih in v bistvu že preden postanejo mogoče influencerji oziroma preden se odločijo za to pot, probajo ugotoviti, kater target market je njim v interesu, kakšen stil vizualne podobe bi pasal, kakšen stil fotografij, kater lifestyle v bistvu probajo zaodražati, pa se bo lahko ta oseba pač poistovetila. A je to zdaj zelo neke minimalistične fotografije, ki pa prikazovanje uspešnega vsakodneva, nekega poslovnega vsakodneva, ali to mogoče je namenjen to za nek
športen, za neke aktivne ljudi in potem probajo poskrbijo, da vsak dan objavljajo mogoče nekaj o prehrani, pa tem, tako se mi zdi, da ljudje, sploh zaradi tega, ker je pač dostop do informacij ogromen, lahko ta nek research pa svojo unikatno noto veliko bolj hitreje odkrijejo, pa ugotovijo in zaradi tega mogoče tudi malo prihaja sicer do poplave nekaj influencerjev. Mislim, da imamo v Sloveniji glede na število državljanov celo skoraj največ influencerjev. Ja. Zanimivo. Ja, je kar crazy, ampak ne vem, mogoče to pomeni, da smo res dobri v komuniciranju, po ustvarjanju materiala, pa po ustvarjanju zgodb, kar je pač awesome, super. Je pa pač zdaj vprašanje, a si potem še influencer, če v bistvu ti sledijo tudi samo influencerji. Ja. Mogoče že filozofsko vprašanje, ne? Ja, ampak nasplošno pač, če so zdaj pri znamkah, če hočeš stvar si osebno znamko kot influencer, moraš se ugotoviti, torej kakšno publiko hočeš nagovarjati, kakšen stil komunikacije hočeš imeti, in potem moraš skrbiti za pač stenjšo komunikacijo vsak dan. Kaj pa, če pogledava v bistvu drugo stran, ne? Če bi jaz kot podjetnica razmišljala o tem, da se odločim za partnerstvo z enim influencerjem, na kaj moram paziti? Pri sodelovanju z influencerji zelo pazimo na to, da imajo iste vrednote, da njihova estetika sovpada z našo, sploh če bomo uporabljali ta material, pa zdaj mogoče malo gre že v ta nek content creator svet, pa da bojo v bistvu dobri ambasadori za našo znamko. To se pravi, da so nekako vse te točke, ki sva jih midva prej naštela, od mogoče grafike, načina komunikacije, to se pravi sloga govora, do nekih vrednot, ki so najbrž spodaj, ne, pod vsem tem, da so nekako skladne z našim podjetjem. Tako, se mi zdi, da velikrat influencerji mogoče, torej dober influencer je tist, ki da tvojo znamko na prvo mesto in ne sigurno tudi svojo publiko, no, pač sigurno mora pač poskrbeti za svoje publike, ampak ne toliko sebe. Pač mora poskrbeti, da je on res, res dober kako bi temu rekel, ambasador, no, spet, če gre nazaj za tvojo znamko. Ja. Okay. Influencerji so ena taka zelo zanimiva tema, se mi zdi, se zelo hitro ljudje opečejo, ne? Ali pa zelo hitro angažirajo koga, ki mogoče niso dobro razmislili. A je spet, imaš kakšen nasvet ali pa kakšno tak quick fix rešitev, ne? Na kaj pa res popaziti, ko se odločiš, ne? Mogoče nam je to včasih, ne, delimo iste vrednote, je mogoče tako zelo abstraktno. A imaš kakšen tako konkreten primer, ki bi nam pomagal to osvetliti? Po mojem je zelo odvisno od tega, kaj je cilj. Je cilj prodaja ali je cilj samo ozaveščanje kupca. Če je cilj prodaja, govoriva po mojem malo bolj o mikroinfluencerjih, zato ker bojo dogovarjali malo manjšo publiko, s katero so si ponovadi zgradili veliko boljši odnos in veliko večje zaupanje. Če je cilj pa samo neko ozaveščanje kupca, je pa po mojem fajn, sploh pač odvisno pač seveda od sredstev, ki jih imaš pa na voljo, je pa mogoče fajn izbrati nekoga, ki ima malo večjo publiko. Je pa fajn, da pač se deluješ z influencerji na ne mogoče samo na enkratni ravni, ampak na pač večmesečni, ker potem gre spet nazaj na to, ne, da pač je res fajn, da se komunicira tvoje sporočilo večkrat, ne samo enkrat, da ga ljudje ne pozabijo. Če boš samo enkrat v neki poplavi objav, je zelo verjetno, da pač ne boš ostal zapomnjen. Pa tudi mogoče je potrebno paziti na to, da ne obupamo prehiter, ker recimo gradimo neko zgodbo, ne, pa si rečemo, probamo 1, 2, 3 objave, mogoče 1 mesec, pa rečemo, to brez veze, gremo naprej. Koliko časa ti misliš, da bi mogli vztrajati z nekim kanalom ali pa mogoče influencerjem? Če gre nazaj na komuniciranje znamke, nekako vztrajati svojo idejo, čim dlje, pa biti potrpežljiv. Mislim, da
gre spet nazaj na to, da ta fanbase je veliko bolj, da gradiš počas, pa zdaj probaš ugotoviti, koliko časa res rabiš, da neko osebo prepričaš, da sledi tvoji zgodbi. Če sem pri influencerjih, pa sigurno pač treba spremljati neke metrike, koliko ljudi je gledalo, koliko ljudi je pač kliknilo mogoče na tvoj profil. Meni osebno je to najpomembnejše, koliko ljudi je pač kliknilo profil, pa po možnosti potem, tako kot teh, ki jih je kliknil, je nam začel slediti. To se dosti hitro lahko spremlja, pač vidiš, da je influencer objavil, veš, koliko ljudi je potem sledil. Ja, definitivno z influencerji bi rekel, govorimo pač, ne vem, par mesečnem, polletnem, po možnosti letna, večina znamk ima itak letna sodelovanja in jih potem obnavljajo tudi na podlagi, mislim, jih vsako leto potem obnavljajo. Ja, na podlagi nekih rezultatov metrika, ne. Pa mogoče deva še malo o teh metrikah, ne. Se mi zdi, da velikrat postavimo nek brand, ga naredimo, jaz zdaj že v času najnega pogovora razmišljam, da vidim, da sem bila definitivno en izmed unih, ki je gradil brand, tako da je njemu všeč, tako da mogoče se bo pol še rebrandinga lotila. Ampak ja, kaj bi ti rekel, kje so metrike, ki jih spremljamo? Zdaj sigurno je odvisno od tega, na katerem kanalu smo, kaj počnemo, kaj zasledujemo, ampak mogoče kakšen tak splošen nasvet, na kaj se osredotočiti. Zdaj, odvisno je, kjeremu kanalu si. Meni osebno na Instagramu največ pomeni to, da publika s tabo sodeluje. Odgovori pod, oziroma komentarji pod sliko, kjer da spravijo sodelovati preko DM-ov, da ti lajkajo objave, da jih zanima, da če imaš nekaj novega za povedati ali pa kar koliko mi čakajo, da to poveš. Da če ustvarjaš si še nek profil na drugi platformi, grejo tja. In ja, ta metrika je najbolj, se mi zdi, oprijemljiva, pa najlažje potem procentualno probaš lahko ugotoviš, koliko ljudi potem kupili ali pa pač vzeli tvojo storitev ali pa produkte, ne. Sigurno pa nam je tudi pač pomemben ta nek reach, awareness, koliko ljudi pač smo dosegali, ne. Ampak tle govorimo o čisto samo nekem tem zelo plehki komunikaciji, ki pa pač spet, če gre nazaj, nima toliko vrednosti kot tista, ki je mogoče malo bolj globja, pa malo bolj relevantna, pa kjer v bistvu res probaš svojemu sledilcu dati neko vrednost, ne, in potem ti on vrne vrednost preko lajka, komentarja, šeranja, ne. Ok, kako ti v bistvu zdaj malo razmišljam, kako sestaviti vse te elemente, ne? Omenila sva recimo grafike, ne? To se pravi tipografije, omenila sva storytelling, omenila sva publiko, omenila sva cilj. Kako bi vse te elemente ti povezal v eno tako zgodbo? Kje začeti kot podjetnik? A začeti s ciljem, a začeti s publiko? Kako v bistvu na podlagi teh elementov postaviti brand? Ja, definitivno že v samem začetku probati, ko si postavljaš brand, ustvariti neka orodja za komunikacijo. Če si ustvarjaš znamko, že takrat začeti razmišljati, pač na katerih platformah boš, to meni neke mogoče template ali pa si narediti nek moodboard, torej zbirko inspiracij, kaj tvoja znamka je, in v bistvu potem probati te stvari vzeti kot inspiracijo za ustvarjanje svojega video, fotomateriala, ki ga boš komuniciral. Moodboard je eno lušno orodje, ki ti da vedno lahko inspiracijo za ustvarjanje materiala, recimo. Tipografijo jo definiraš, jo potem uporabiš na socialnih omrežjih za, ne vem, neke naslove, ne. Če ima ton pisanja, je to vedno lahko izhodišče, ki imaš za napisati mogoče nek intervju ali pa nek blog. Tako da res je pomembno, da bi se čim več teh aspektov že na začetku definiraš, ker si boš ogromen časa prišparil kasneje, ker imaš potem vedno nek source of truth, tisto jedro, ki si ga že na začetku definiral, in se lahko kompas, bom tega rekel mogoče, ki ti pomaga pa pri komunikaciji kasneje, in v bistvu samo po te elemente skupaj sestavljaš, in je veliko lažje, pa veliko časa prišparaš. Je pa definitivno pač fajn, da do neke mere pa si mal fluiden, pa se prilagodiš trendom, pa mogoče pač vsakodnevnim dogodkom, ne.
Kaj bi ti rekel, kako presoditi, ne? Prej smo se že dotaknili tega, da ni vsak trend za vsako znamko, ne? Pa da mogoče ni fajn, da planemo lih na tisti vlak, ki so že vsi gor, ne? Kako presoditi, kjer trend je zate? Vsak trend ima svojo publiko in če smo definirali publiko, potem vemo, kam iti. Okay. Ta v bistvu definicija publike se mi zdi nama non-stop skače gor in dol. Kaj pa, če se nam zgodi, da smo malo zaružili? Ne, ali pa smo se v bistvu lotili zadeve, smo naredili en brand, pa se zdaj nekako ne čutimo tako zelo povezanega. Mi z njim ali pa naša publika. Kako bi se lotili nekih sprememb, nekih prilagoditev? Temu rečemo nek posodobitev znamke, brand refresh. Zelo veliko se zgodi, ker na začetku ali nimaš mogoče sredstva ali pa časa, da bi naštudiral res dobro svojo publiko in ustvariš neko znamko, ki ali pa v bistvu si mogoče se zelo preveč nišno ali pa preveč generalno usmeril. Ponovadi, ko pa začnemo pa nek produkt ali pa storitev, dosti hitro se začne ustvarjati torej ta neka subkultura. Ponovadi čez čas, ko ugotoviš res, kaj je tista tvoja publika, lahko da moraš prilagoditi te publiki tvojo znamko. Če se pa zgodi, da pa enostavno se ne poistovetiš znamko, sigurno boš imel problem ta, da zelo verjetno neki publiki to ne bo všeč, ne? Ampak gre spet za tle na dolgi rok. Ne vem, da primer dih nazadnje Jaguar, ki so dali ven znamko, se večina publike ni poistovetila z njimi, in to je pač publika, ki je mogoče že vrsto desetletij z njimi, ampak oni se zavedajo, da ker jim je prodaja upadla, morajo iskati mogoče malo bolj generalno, pa neko drugo publiko, ki je mogoče malo večja, pa malo bolj pripravljena kupiti produkt. Tako da so nažalost zavrgli, pa veliko ljudi je sigurno bilo razočaranih, ker se ne poistoveča več znamko, in sigurno nekih, bom tako rekel, fanov, zdaj so pustili na cedilu, ampak dejstvo je, da čez leta bo pač se lahko ustvarjali neko novo subkulturo, neko novo publiko, ki bo pa sledila po tej novi znamki. Tako da zelo je odvisen, kaj si želiš, in tle gre za nazaj pač to, da tle je šlo za razlog, ki je bil zelo mogoče intern pa finančen. Večina znamk se mi zdi pa, da je namenjena temu, da služi publiki, in v tem primeru potem delaš refresh, ne toliko zaradi nekih finančnih razlogov, ampak zato, da pač jo približaš to znamko publiki, ki si jo ustvaril. Recimo, da če delaš neke manjše spremembe, prilagoditve, najbrž tvoja publika jo ali si reče, tole so pa super zrihtali, zdaj mi je še malo bolj všeč, ne, če si zadev v njihovo smer, ali pa reče, ne, tista ta stara je bila boljša, ampak ne jim bo, ne, ko imajo res fajn produkt. A je tudi tvoja publika tako malo potrpežljiva potem s tabo, ko ti iščeš te fleksibilnosti? V tem primeru je najboljš razložiti razlog, zakaj je prišlo do spremembe, zato da potem publika to lahko razume in ponovadi se s tem lahko poistoveti. Kaj pa recimo, se mi zdi, da sem zasledila čisto na socialnih omrežjih, ko se podjetja spreminjajo svoje brende, pa gre ponovadi res za nek refresh, ne totalno spremembo, da v bistvu poskušajo na nek način to publiko svojo vključiti. Ne, to se pravi reče, lejte, mi zdaj delamo nov dizajn, kaj vam je bolj všeč, tole ali tole. Kaj pa kaj si misliš o tem, kako je to? Super, javno grajene znamke, odlično. To se pravi, v bistvu to je ena tak... Co-branding. Evo, pa še malo nove terminologije osvojila. A pa se ti zdi, da v bistvu, zakaj tega več podjetij ne počne? Misliš, da je nek strah v zadnji, da se bojijo, da bojo ljudje rekli, nič nam ni všeč, da se ne bojo odzivali, ker zveni dosti taka bulletproof rešitev. Te enostavno vprašaš. Zato, ker ni bulletproof, kdo se bo odzval na to, pa kdo ti bo podal mnenje. Nažalost, stranka nima vedno prav in potem lahko pride do problemov. Da mogoče se napačna publika javlja, pa si napačno publiko posluša in se v bistvu zanemaril tisto, kar je pa najbolj pomembna, pa ti najbolj zvesto sledi. Dobro. Pa mogoče ne razume tvoje čist dolgoročne vizije.
Ok, v bistvu si mi dal zdaj zelo dober material za razmislek, tako v bistvu zame, kot mogoče tudi za naše poslušalce. Ves čas sva govorila, ne poslušamo publiko, ampak moramo pa tudi paziti na ta naš kompas, ki sva ga omenila. To se pravi, ja, poslušamo publiko, ampak vsem z neko kritično distanco. Tako. Zato, ker samo mi vemo, v katero smer gremo oziroma kam hočemo priti. Odlično. Okay, tukaj mislim, da to je bil odličen zaključek najnega pogovora. Ampak preden te pa spustimo iz našega studia, bi te pa v bistvu vprašala, kako to, da si se ti odločil za to podjetniško pot? Kaj te je pritegnilo? Jaz sem se odločil za to pot, v bistvu mene je vedno fasciniralo, kako zadevo lansirati na trg. Da moja neka zgodovina prihaja iz Kickstarterjev, kjer v bistvu čisto na novo moraš komunicirati znamko in produkt. Predvsem produkt, ampak hkrati pa moraš ustvarjati neko skupnost, in tle pade pa ta znamka, pa ustvarja neke te kulture okoli znamke. In mi je bilo fascinantno vključiti neke metrike, ugotoviti, na katerih vseh omrežjih moraš biti prisoten, da v bistvu dosežeš to svojo publiko, in tudi potem, ko si Kickstarter lansiral, če se le da uspešno, kako to znamko graditi naprej. Predvsem, ker ko si lansiral, zelo verjetno, je bil to še neka osnovna ideja, ki potem odraste in se razvije, in kako zdaj ohraniti publiko in v bistvu z njo rasti. In mi je bilo res fascinantno, in v bistvu tam je to pa na dnevni bazi delamo s kampanjami in v bistvu probujemo iz nič ustvariti nekaj, oziroma če pridejo startupi do nas, ponovadi zelo malo ustvariti neko podjetje, pa neko zgodbo, ali pa pri korporacijah komunikacija, pa res razumeti to njihovo publiko, poskrbeti, da še naprej lahko raste, oziroma da skrbimo za ta ton komunikacije, za katerega se trudijo, mogoče že lahko desetletja ali pa stoletja. Če bi rekel, zdaj najmanj pogovor se je kar naprej vrtel okrog različnih točk, ampak če bi izpostavil eno točko za konec, da bi jo naši poslušalci odnesli s sabo, pa da bi jo res vzeli v svoj podjetniški vsakdan, kaj bi to bilo? Pa bom cilj po dve. Ena je, da si bi želel, da čim več ljudi lansirate svoje ideje. En tak moto, ki se ga držim, je if you've launched when it's perfect, you've launched too late. Torej, ne čakaj, da bo perfektno, ampak probi res steglo, da boš potem nekako temu se prilagodil, tako da greš sicer narobe s tem, kar sem mogoče prej rekel, da si je fajn vzeti čas, da razumeš svojo publiko, ampak sigurno je bolj, da čim prej lansiraš, pa potem malo temu prilagodiš. Druga je pa da vedno najbolj pomembno je, da daš vrednost torej svoji publiki, svojemu poslušalcu, svojemu kupcu, ker če boš njemu dal vrednosti, bodo on nazaj in ti bo zaupal. Damir, hvala ti za čas in zaupanje, da si bil z nami. Hvala tebi.